lep dober večer vsem skupaj. Jaz sem kar vznemirjena, ker sem izjemno vesela, da nam je uspelo v teh časih nekako priti do tega večera. In vas res lepo pozdravljam in sem hvaležna, da ste tukaj. In verjamem, da tudi si zdravi, kar je pa v teh časih najbolj pomembno. Torej, spoštovani, spoštovane, spoštovani gospod župan Ivan Molan in še posebej soproga Stanka, spoštovana predsednica Sveta zavoda Sonja Levičar, tudi soprogom, spoštovani vsi vi, naši dragi prijatelji muzeja in drage prijateljice muzeja. Še samo en dober dan leta 2021 je pred nami. Mi pa, tako kot rečeno, smo končno spet zbrani na god svetega Feliksa, Srečka, in vas vse pozdravljamo na 7. gala novoletnem koncertu. 7 je pravljično število, ki opredeljuje številne zgodbe naše dediščine, tako rekoč že od nekdaj. 7 je svobodnih umetnosti, gramatika, retorika, dialektika, aritmetika, geometrija, astronomija in seveda tudi glasba, je število popolnosti in harmonije. 7 je tudi kreposti, pregreh in grehov, Marijinih radosti in žalosti, pa tudi let izobilja in za njimi 7 let lakote. 7 je suhih in 7 debelih krav. Številni, veliko več kot 7 vas je, ste z nami že 7. Hvala vam, da je ta datum še naprej v vašem koledarju kot dan obvezne prisotnosti v Viteški dvorani, kamor ste vedno sicer vljudno vabljeni, neciljeni in zelo dobrodošli. Prvi gala novoletni koncert na ta dan smo organizirali leta 2011. Zato bi bila 2014, pardon. Zato bi bila prava letošnja številka sveda 8. V tem štetju manjka to lansko leto 2020, a smo vas tudi takrat s 4 posebnimi oddajami pozdravljali iz te dvorane, a sicer le virtualno. Zato se ne bomo ravno veliko in preveč ukvarjali s 7 suhimi in debelimi kravami, ampak začenjamo s hvaležnostjo, da smo danes skupaj in da nas čaka glasba v izvedbi odličnih umetnikov. A vendar vem, da ste že v pričakovanju te naše bližnje glasbene prihodnosti, so se eno malo ozrimo tudi v čas od 30.12.2019, ko smo zaključevali leto našega jubileja, 70-letnico našega Posavskega muzeja Brežice in se tu v tej dvorani, polni dvorani, družili s slovenskim oktetom, ki je takrat bil 2 leti mlajši, letos pa tudi obeležil oziroma dopolnil 70 leti. Torej in od takrat do danes se lahko nakratko sprehodimo skozi burni leti 2020 in 2021. Ob skrbi za zdravje vseh nas je naše muzejsko delo teklo čim bolj nemoteno. Čeprav je bil muzej v letu 2020 za obiskovalce zaprt 122 dni, brez omejitev pa smo delovali le 74 dni. V letu 2021 so bile naša vrata zaprta le 47 dni, vendar pa smo bili dostopni ves čas samo z upoštevanjem ukrepov in smo se skupaj z vami in se sedaj rečemo tudi že zelo dolgo še naprej trudimo, da bi virus čim prej omagal. Od pomladi do pozne jeseni smo izkoriščali naše dvorišče, teraso in večje prostore in smo skupaj z drugimi organizatorji v letu 2021 izvedli 221 raznovrstnih živih dogodkov. Tukaj niso všteti virtualnih, ki jih je bilo tudi nekaj več kot 20. Pred Viteško se tako že predvaja poročilo o letu 2021 in z dodanim današnjim večerom ga bomo objavili na naših spletnih platformah 1. januarja 2022. Torej, leti 2020 in 2021 ste bili burni, najbrž podobni številnim prelomnim letom naše preteklosti, polnim stisk, žalosti, nemira in tegob, pa tudi lepih in izjemnih stvari. Podobnosti s temi leti kaže tudi razlike, saj kljub vsemu vemo, da živimo dobro. Tehnološki napredek pa nam omogoča, da smo tudi, ko smo narazen, še vedno lahko skupaj. Digitalni svet smo tudi v muzeju posvojili in usvojili. Hvala, da ste bili tudi vi aktivni udeleženci naših predavanj, kratkočasnic, oddaj, predstavitev, iger. Zagotovo bomo še naprej uporabljali številne prednosti in možnosti virtualnega, kar pa le še bolj poudarja pomen in neprecenljivost živega.
Srečni smo, ker zaključujemo leto 2021 klasično in hvaležni, da si bomo zaželeli vse dobro tudi v živo, pa čeprav samo z iskrenim nasmehom, ki se izvija iz naših mask. Sama sem hvaležna tudi vsem svojim sodelavcem in sodelavkom našega muzeja, ki so tudi letos dokazali predanost naši dediščini, izvedli začrtan program, se ves čas prilagajali in skrbeli tako za našo lepo hišo, kot za vas obiskovalce. Hvaležni smo tudi, da smo v tem času ohranili celovito podporo občin soustanoviteljic, naj vas spomnim Brežice, Krško, Sevnice in Kostanjevice na Krki, ter tudi Ministrstva za kulturo Republike Slovenije. Hvala tudi našim donatorjem ter partnerjem v projektih, ter delničarjem znanih veščin, ki so oblikujete naše programe. Hvala medijem za poročanje v našem delu, predvsem pa hvala vam, naši zvesti obiskovalci in uporabniki, ki ste nepogrešljivi. Vi ste naša skupnost, ki daje pomen muzeju in našemu delu. Veliko vas je, ki radi prihajate k nam vseh časih, in ste navajeni, da ta dogodek izkoristim tudi za ta daljši uvod, ter mi hvala, tega tudi ne zamerite, kaj ne. A vendar, skupaj z Apolonom bom sedaj malo hitreje preganjala vetrove oblake in se še naprej skupaj z vami in svojimi sodelavci trudila, da je muzej varen in še vedno živ prostor za vse. Tako sem vam zelo hvaležna, da tudi danes sedite narazen in se boste stiskali pač doma. Prosti sedež, ki omogoča ustrezno distanco, so zasedle naše razglednice. Vem pa, da bo večer kljub temu odličen, saj se bo glasba prepletla s podobami, vaše misli pa prepustile umetnosti. Dvorana, kot veste, je bila namreč ustvarjena za glasbo. In iz roga obilja fortune sreče, tukaj čisto blizu nad mano, ob žarki že malo streljajo tudi puščice. Pa tudi lepa dama tam proti koncu dvorane, ki igra na prenosne orgle in predstavlja glasbo, eno izmed sedmih umetnosti, že malo mežika, ker komaj čaka, da bodo zazvenjele tipke, strune in glasilke. Tudi remp na moji levi že ves čas namiguje, me tako gleda, daj, dovolj je besed. Torej, tako tudi bodi. Naš sedmi novoletni koncert na god svetega Feliksa sooblikujejo trije sodelavci in prijatelji. Glasbenici Estera Cetin, Saša Siter in glasbenik Kristjan Ilič. Estera je v Posavje narojena, druga dva pa sta tu zaradi ljubezni. Ljubezen do glasbe in odra povezuje vse tri. Pa tudi naša viteška dvorana jim je ljuba, saj se v njej snemali nedolgo tega in upam, da ste ti njihove posnetke opazili in tudi si jih poslušali in ogledali. Skozi koncert nas bo tako, kot vsako leto, torej že sedmič, vodil programski list, obkrožalo pa vaše veselje, da smo po 30.12.2019 ponovno zbrani v dvorani, kjer so večeri najlepši. Torej k naši fortuni, ki na nas sije žarke sreče in blagostanja, vabim trio Streto. Ester Cetin, Kristjan Ilič in Saša Siter.
tik pred zaključkom in kratek predah za naše goste, izjemne ustvarjalce, hvala vam za voščilo, ki nam ga vsako leto nakloni naš župan. Grad Brežice, ta lep grad, že od leta 1949 nosi ime tudi Posavski muzej Brežice, se pravi je dom muzeja. In vsako leto je pri nas nekaj novega oziroma je ta grad tudi malo nov. Hvaležni smo za vse pridobitve, še posebej za letošnjo, naš novi lep paviljon za svetljavo, stoli, ki ponuja in omogoča več za nas in za vse druge. Hvala županu za podporo, sodelovcem občine za izvedbo, vam pa za pohvale, ki smo jih prijeli za ta projekt. Tisti, ki ste z nami vsako leto, najbrž pričakujete, da bom župana spet kaj prosila, ker imamo še veliko idej, želja in potreb. Pa naj bo danes čas za tiste želje, ki niso materialne, ampak polnijo naša srca in dušo, tako kot ta čudovita glasba. Sedaj pa prosim župana Ivana Molana, da nam sem tudi vošči. Verjamem, da bomo si želeli odlično leto 2022. Dragi obiskovalci, spoštovani nastopajoči, direktorica in vsi zaposleni v Posavskem muzeju, spoštovane občanke in občani. Tudi mene navdušuje veselje in hvaležnost, da smo se lahko končno nekako dobili na tem koncertu, ki je že tradicionalno zaključek ene uspešne ponavadi sezone, ki se dogaja skozi celo leto na kulturnem in seveda tudi na drugem področju v Posavskem muzeju in v tem čudovitem gradu. Slišali smo, da pač smo v lanskem letu bili tisti, ki se tega nismo mogli udeležiti, vendar ne glede na to, jaz sem vesel in hvaležen, da smo praktično poskušali tudi v letošnjem letu organizirati kar precej dogodkov tu v gradu, na grajskem dvorišču, seveda v skladu z vsemi tistimi aktivnostmi, ki jih je bilo potrebno narediti za to, da preprečujemo širjenje bolezni oziroma virusa. Jaz verjamem, da ne glede na vse smo v letošnjem letu bili uspešni na različnih področjih, na določenih pa seveda je bilo precej več težav, predvsem na tem kulturnem, organizacijskem, vendar kljub vsemu hvala vsem, ki ste vztrajali, kajti s tem seveda delamo to, da se družimo in da ta naša kultura in da ta grad živi tako kot v preteklosti. Sam osebno seveda moram tudi izreči zahvalo vsem, ki ste pomagali pri sodelovanju pri raznih aktivnostih, kajti leto je bilo nepredvidljivo, veliko bilo različnih stvari, takšnih, ki jih nismo bili vajeni, vendar definitivno smo v občini Brežice ponovno dokazali, da z skupnimi močmi, z dobrim sodelovanjem lahko uspemo in premagamo še največje težave. Zato seveda tudi enako za leto 2022 vas vabim k sodelovanju, vabim vas k tem, da ustvarjamo to našo lepo občino, da ustvarjamo to našo kulturo, ta naš grad, kajti le z skupnimi močmi, ne glede na to, kaj nas čaka, lahko uspemo in tudi zmagamo. Zato seveda, tako kot je bilo rečeno že tudi od Alenke, za drugo leto si predvsem želimo, da bi bilo to leto polno dogodkov, polno srečen, predvsem pa seveda, da ostanemo zdravi, povezani in naj bo srečno leto 2022. Najlepša hvala, naj se uresničijo naše želje, da pa bomo zaključili večer z glasbo, pa verjamem še s kakšnim dodatkom, pa bom sedaj jaz tudi se zahvalila za to rožico vsem našim trem, trio Streto in res sem zelo vesela najprej, da ste izbrali to dvorano za snemanje svojih skladb, da so na voljo na YouTube kanalu, ne, pa še kje, in da ste tudi ta večer, ta dan pred novim letom z nami,
da nekako ste čutili, da je prav, da ste tukaj in res vam izjemno, izjemno hvaležna. Torej, bom začela pri Esteri. Estera, veliko hvala ti. Saša Sikr. In Kristjan Ilić.
Moja mora biti zadnja, ne bo glasba zadnja. Vem, da imajo še en bis, zato smo tako nekako naredili, da vam zdaj še nekaj povem. Namreč eno pomembno navodilo pred odhodom, ker danes seveda se ne bomo mogli družiti v naši grajski kleti in nam je zelo žal, zato verjamem, da se bomo še veliko krat in upamo že v letu 2022, in, ampak vse eno si bomo nazdravili. Tako da vas lepo prosim in vabim, da prevzamete to presenečenje na poti ven, potrpežljivo, vmes boste lahko še kakšno lep pogled in kakšno besedo lepo izmenjali, potem pa tam se bomo dogovorili, recimo ob 21.30 si nazdravimo vsaki svojega doma z mislijo, kako lepo nam je bilo danes in kako bomo uživali tudi še veliko krat v tej lepi dvorani, tudi s tem izjemnim trijom Streto. Streto pomeni nekaj zelo odličnega, ne? Se pravi, ves čas se gnete in na koncu en tak velik bum, ne petarda, ampak odlična glasba. Upam, da ste to tudi si prebrali v programskih listih. Torej, res bo zadnja glasba. Hvala vam, da ste bili z nami. Hvala naši dragi gostje, naši sosedi, krčani, ne, čeprav ste tudi naši, ker mi smo posavski muzej, tako. In kaj ne rečem, želim vam lepo leto do konca, se pravi še jutrišnji dan, potem pa eno odlično 2022. Se veste, če obrnete te dve zadnji številki, skupaj naredite eno veliko srce. In to srce naj bo za vse nas res tisto pravo utripajoče, vedno močno, neizmerno dobre volje in odlično. Tudi zato, ker bomo lahko veliko krat skupaj. Srečno!